Hej, moje ime je Klemen in tale dan je končno prišel. Ta dan, ko vam lahko tole pokažem, izšla je knjiga Ideja, ki sem jo ustvaril zadnjih 5 let, če rečemo, da je zelo pomemben bil tudi ta podcast pri njeni stvaritvi, kar je bil. Ampak malce bolj intenzivno 2 leti in sicer sestavljena je iz 100 mojih najljubših citatov, ki so jih izrekel moji gostje na podcastu in vse te citate sem jaz uporabil kot inspiracijo za napisati poglavja. Tako da čaka vas 100 citatov in modrosti mojih gostov in 100 mojih zapisov okoli teh misli. Neverjetno potovanje je bilo to zadnjih 5 let in vse dolgujem v bistvu tep, ki si namenil in namenjala pozornost temu projektu, ki je mene preobrazil, precej osebnostno spremenil, pa ne samo zaradi pogovorov, ki sem jih tukaj imel, ampak zaradi vseh interakcij, ki sem jih imel z vami na spletu, v živo, prek lajkov, prek česarkoli. In mislim, da bom težko odnehal s tem projektom, ko bo čas, da odneham. Ampak zaenkrat še ne vidim tega konca blizu. Tako da izredno hvala sploh tistim, ki ste z mano že od začetka in hvala tistim, ki boste videli nekako vrednost v tem izdelku, ki je zahteval veliko koncentracije, veliko truda, veliko fokusa, veliko pozornosti in veliko ljubezni. Ne samo iz moje strani, ampak strani celotne Ideja ekipe. In konc koncev strani vsazga gosta, ki je tukaj le v tem prostoru nasproti mene sedel. Ideja knjiga, 100 zapisov in modrosti, spodaj je link. Hvala za podporo.